Mi predstavljamo medgeneracijsko društvo Lučka Mežiške doline. To je program starih ljudi za samopomoč. Medgeneracijsko društvo in pa deluje na, v 17, je 17 skupin po Mežiški dolini in tudi 17 prostovoljk, ki vodijo te skupine. Vseh udeležencev je tam nekje okrog 150, ki se udeležujejo teh skupin. Kaj mi počnemo? Nadomeščamo izgubljeno socialno sredino in družino. A ne? Dajemo varen prostor za reševanje osebnih stisk in težav starih ljudi. Dvigujemo kvaliteta življenja vseh sodelujočih, ker če so nekje vključeni, niso izolirani iz ostale sredine in to zelo veliko pomeni. Omogočamo pa tudi, da ljudje ostanejo čim dlje v svojem okolju, doma, da so čim bolj dolgo aktivni v sredini, v kateri živijo in s tem tudi seveda dvigujemo kvaliteto zdravja in življenja. Če bi posebej predstavila mogoče skupino na Prevaljah, je skupina Zala, ki bo imela drugo leto že 20 let, odkar obstojamo. Dobivamo se vsak torek po 2 uri. Poprečna starost naših udeleženk članic je tam nekje 70 let. Delamo predvsem na naši mentalni ravni. Radi izdelujemo ali pa ne izdelujemo več tekov. V začetku smo pa res veliko ročnih del predstavljali, zdaj pa že bolj ko ne sive celice malo obnavljamo in delamo veliko na tem. Seveda pa tudi govorimo največ o preteklosti, o našem otroštvu in naših izkušnjah v življenju. Lepo pozdravljeni. Prihajamo z Nacionalnega inštituta za javno zdravje, z območne enote Ravne na Koroškem. Na jesenskih srečanjih ob dnevu zdravja sodelujemo letos drugo leto. Smo pa tu z namenom, da predstavimo zdrav življenjski slog. Obiskovalci si lahko pri nas zmerijo telesno sestavo, dobijo zdravstveno vzgojna gradiva. Predvsem pa smo danes tudi tukaj z namenom obeležitve svetovnega dneva fetalnega alkoholnega sindroma. 9.9. je ta dan, ko po celotnem svetu obeležujejo oziroma osveščajo o nevarnostih in tveganjih pitja alkohola med nosečnostjo. S pomočjo tehnice izračunamo naslednje parametre: telesno težo, odstotek telesne maščobe, mišično maso, kostno maso, indeks telesne mase, dnevno potrebo po kalorijah, starost metabolizma, odstotek vode v telesu in stopnjo viscelarne maščobe. In tako lahko potem udeleženco razložimo njegovo telesno aktivnost. Te gospa, zdaj bote počakali, da se pokaže nule na tehnici. Pa lahko stopite, pa vzamete ročko. Tako. Počakava, da tehnica opravi svojo meritev. Starost, prosim. 31. Višina. Pa zmerni športnik ste, a ne? Tako, počakava trenutek. V redu, lahko se stopite. In zdaj smo v bistvu dobili sestavo njenega telesa. Se pravi, gospa ima 55,6 kg. Odstotek maščobe 26,5. 38,8 kg mišične mase. 2,1 kg kostne mase, se pravi indeks telesne mase 19, dnevno pa lahko zaužije 2044 kilokalorij, njen metabolizm je star 22, 54%, odstotek visceralne maščobe pa 2%.
Sem Branko Lepičnik, sem predsednik društva diabetikov Mežiške doline. Danes smo se zbrali tu na Prevaljah ob dnevu zdravja, s tem, da lahko vsakemu, ki pride, zmerimo sladkor pa holesterol. Zdaj imamo tudi neki brošur, da se lahko ljudje pogledajo, pa lahko celo odnesejo. Tudi prijavnice, če se želi kjer včlaniti v našo društvo. Sedež naš je v Ravnah, v zdravstvenem domu, v Psuhi 11. Tam dežuramo vsak ponedeljek od 10 do 5, v torkah pa od 3 do 6. Tako da tudi tam lahko pridobite razne informacije, tudi tam se lahko članite, karkoli, ste presrčno vabljeni vsi, tak da bom pa rekel, tak tudi pri nas organiziramo razna okrevanja, športne udejstvovanja, hodimo na razne pohode, tak da ste tudi tam dobrodošli vsi, kdor pač se želi pri nas učlaniti pa z nami sodelovati. Predsednik koronarnega kluba Mežiške doline. Tu na te prireditve sodelujemo zaradi tega, da predstavimo naše poglede na srčni zastoj, da čim večjemu število občanov prikažemo, kako poteka srčni zastoj in kako lahko ljudje rešujejo ljudi, ki doživijo srčni zastoj. Naš klub deluje na področju doživljenjske rehabilitacije srčno-žilnih bolnikov, kjer pač organiziramo redno telesno vadbo, ki jo vodijo dodatno sposobljeni zdravstveni delavci. Poleg tega širimo mrežo avtomatskih defibrilatorjev in usposabljamo mladino, šolsko mladino in odrasle za prepoznavo srčnega zastoja, masažo srčne mišice in uporabo avtomatskega defibrilatorja. Če se kdo zgrudi pred nami ali najdemo koga ležati na tleh, je potrebno čim prej pristopiti do te osebe, ugotoviti, ali se odziva, gospod, gospa, če ni nobene reakcije, zakričimo na pomoč, da bi pridobili koga, ki nam bo lahko pomagal in čim prej ugotovimo, ali oseba diha, tako da sprostimo dihalne poti, poslušamo, čutimo in gledamo, da zaznamo dihanje. Če v 10 sekundah dihanja ne zaznamo, pokličemo na 112, povemo, kje smo, kaj se je zgodilo, kjer dobimo navodila, da moramo začeti oživljati in kje je najbližji avtomatski defibrilator. Če imamo koga, pošljemo po defibrilator, mi pa pričnemo takoj z oživljanjem. Na sredini prsnega koša pritisnemo peto dlani, položimo drugo roko preko prve, iztegnemo komolce, da so roke navpično in masiramo s hitrostjo 100 na minuto, v globino eno tretjino debeline prsnega koša. Pri odrasli osebi je to 5 do 6 cm. Masirati ne smemo hitreje kot 2x na sekundo. In če si štejemo, nam to še nekako olajša izvajanje tega postopka, ki ni zahtev. Pomembno je vedeti, da kolikor pritisnemo, moramo tudi popustiti, saj se takrat srce polni s krvjo. V prvih minutah ni potrebno izvajati umetnega dihanja, če nismo povsem sigurni,
da ta postopek obvladamo in je bolj pomembno, da neprekinjeno izvajamo masažo prsnega koša, dokler nam nekdo ne prinese avtomatski defibrilator. Ko dobimo aparat, ga čim prej odpremo, prilepimo elektrode na kožo prsnega koša, tako kot je na elektrodah prikazano. Vzemite zavoj elektrod in jih vzemite ven. In sledimo navodilo. Ne dotikajte se bolnika. Analiza poteka. Ne dotikajte se bolnika. Analiza poteka. Elektrošok je priporočen. Polnjenje. Vsi stran, prepričamo se, da se nihče ne dotika, pogledamo, rečemo prožim in pritisnemo. Bolnika strese, takoj zatem nadaljujemo z masažo prsnega koša, tako kot to daje navodilo aparat. Na prsni koš. Na to dajte dva vdiha. Oživljamo vse do trenutka, ko bolnik prične dihati, se premakne ali se z njim karkoli zgodi, do trenutka, ko pride pomoč ali do trenutka, ko več ne zmoremo. Aparat ne neha dajati navodil. Vsaki dve minuti nas prekine in ponovno analizira srčni ritem. Na to mi nadaljujemo z masažo prsnega koša. Čim manj prekinitev med masažami zagotavlja večji uspeh. In naj vas ne bo strah, da boste storili kaj narobe. Najbolj narobe je, da ne storite nič. Lahko pa rešite življenje. Dajte vpih. Dajte vpih. Samo močneje je treba, da tek, evo vidite, klik, se gre, vidiš. Samo bolj močno. Tek mrli, ja. Krasno. Vidiš, vse se bi naučila. Ja, zato je pa fajn, da poskusim. A vidiš, jaz sem že študirala, da ste me vidi poprejeli, da sem probala. Pozdravljeni, prihajamo iz društva Altre. Enota na Prevaljah zajema socialno-varstvena programa stanovanjskih skupin ter program svetovalnice z dnevnim centrom, katerega vodja sem tudi jaz, Maja Pučel-Brunec. V naše aktivnosti se vključujejo osebe s težavami v duševnem zdravju. Vemo, da so duševne stiske v naši regiji tudi v porastu, da je ta problematika potrebna, da jo je potrebno izpostaviti. Zdaj pri nas izvajamo aktivnosti dnevnega centra, kjer se srečujejo ljudje, udeležujejo se raznih prostočasnih zadev, se pravi ustvarjalnih delavnic, športnih aktivnosti, potem raznih pogovornih skupin osebnostne rasti, skupino za samopomoč imamo tudi popoldne. V programu stanovanjskih skupin biva 8 oseb, ki imajo dolgotrajne duševne stiske. Programi so verificirani, financirani smo strani Ministrstva za delo, družino in socialne zadeve. Na Prevaljah delujemo že 14 let. Radi bi se tudi širili, oziroma naš namen je glede na potrebe v lokalnem okolju tudi širiti tovrstne programe. V okviru Altre predstavljam tudi nekaj mineralov, kar je zanimivo za Koroško, vulfenit, kalcit, pa tudi neki iz Maroka, pa lapis lazuri iz Afganistana in zdaj bi vam pokazal trenutek. Take kamne najdejo v zahodni Sahari v Maroku in če kamen ni pretežek, ga razpolovijo in so taki kristali kremena. To je lahko kot spomine, kot
neko darilo, to je pa lapis lazuri iz Afganistana. Drugi so pa še kremeni iz Bosne, pa iz Halos, pa tudi neki iz Mežice, Wolfenit, pa kalcit je iz Mežice, kaj drugega pa trenutno ne predstavljamo. Pozdravljeni, pred vami se nahaja model debelega črevesa. Predstavljamo ga v okviru državnega programa presejanja in zgodnjega odkrivanja predrakavih sprememb in raka na debelem črevesu in danki. Tako da vljubno vabimo vse stare od 50. do 74. leta, da se odzovete našemu vabilu k sodelovanju. To je nacionalni državni presejalni program, s katerim poskušamo odkriti predrakave spremembe z namenom, da se odstranijo in s tem preprečimo, da se razvijajo naprej v rakave spremembe in vam s tem rešimo življenje. Pa se kar sprehodimo skozi naš model debelega črevesa. Če pogledamo steno debelega črevesa, vidimo, da je lepa, rožnata, gladka, taka je zdrava stena debelega črevesa. Potem pa tukaj že vidimo spremembe, ki se imenujejo polipi. Polipi so lahko takšni ploščati ali pa pecljati. Polipi imajo določen potencial, da se razvijajo v rakavo obolenje. Različen potencial, ampak obstaja in zato je pomembno, da jih odkrijemo in odstranimo. Odkrijemo jih tako, da vzamemo vzorček blata in potem na podlagi vzorčka lahko določimo, ali je v črevesu prisotna prikrita krvavitev, se pravi krvavitev, ki je s prostim očesom ne vidimo, lahko pa jo zaznamo s testerčkom. Če ne odkrijemo prikrite krvavitve in ti polipčki naprej rastejo, se lahko spremenijo v take čudne tvorbe. Pomeni, da so se celice rakavo preobrazile. Kot vidimo tukaj pri pecljatem polipu, se rakava preobrazba lahko začne na tem visečem delu in potem celice potujejo in se spreminjajo v rakavo tvorbo in konec koncev lahko zraste takšna grda rakava tvorba, ki vsebuje številne žile, ki na žalost nimajo lepih žilnih sten, ampak je žilna stena perforirana, pomeni, da vsebuje drobne luknjice, skozi katere lahko rakave celice pripotujejo v krvni obtok in po telesu tvorijo metastaze. Da se to ne zgodi, je priporočljivo, da s takimi le testerčki vzamemo vzorček blata po naloženih priloženih navodilih in s tem v bistvu odkrijemo morebitne polipe, ki se nahajajo v debelem črevesu. Lepo pozdravljeni tudi strani Društva medicinskih sester, babic in zdravstvenih tehnikov Koroške. Društvo se je tudi letos vključilo aktivno v dogajanja ob jesenskih srečanjih na Prevaljah. Pravkar vidite akcijo našega društva, kjer smo ljudem merili krvni pritisk, potem nivo holesterola v krvi in nivo krvnega sladkorja v krvi. Povedati moram, da smo neprofitno stanovsko združenje, združujemo medicinske sestre, babice in zdravstvene tehnike širom Koroške regije, povezujemo se v Zbornico zdravstvene in babiške nege Slovenije, kjer je vključeni še ostalih 10 regijskih strokovnih društev širom Slovenije. V bistvu je tudi zbornica stoji na stališču, da je treba promovirati zdrav način življenja, da se je treba udeleževati in sodelovati z občinami, z krajevnimi združenji. Povedati moram, da smo bili zelo veseli, ker nas je občina Prevalje letos povabila na jesenska srečanja.
Tu smo pravzaprav zelo prostovoljno, vse smo dali svoj dopust, da smo danes lahko tukaj in da lahko pravzaprav ljudem opravimo te meritve in potem seveda tudi svetujemo o zdravem načinu življenja, o možnostih preprečevanja srčno-žilnih zapletov in podobne stvari. Mogoče še kolegico pozovemo, pa da kolegica malo pove o zdravem načinu življenja. Izvoli. Hvala, tudi z moje strani en lep pozdrav. Kot je že povedala predsednica društva, smo se aktivno vključile in seveda promoviramo zdrav način življenja. Izvajamo meritve krvnega tlaka, holesterola in krvnega sladkorja. V bistvu vsi ti rezultati so nekako kazalci nezdravega načina življenja in v bistvu dejavniki tveganja za nastanek kronično nenalezljivih bolezni in seveda posledično srčno-žilnih zapletov. Lep pozdrav še z moje strani. Jaz sem tudi sestra, ki delam v pediatriji. Prav tako je to tudi pomembno pri današnjih mladostnikih, oziroma otrocih, ker vemo, da je tudi to kar pereč problem in je treba tudi že pri malih začeti delati na zdravem načinu življenja. Mogoče lahko povemo, da smo pravzaprav s tem ne smemo biti zadovoljni, ampak da smo odkrili kar par naših sokrajanov danes z dokaj zelo visokim krvnim pritiskom. Seveda smo zdravstveno vzgojno delovali in jih vljudno naprosle, da to spremljajo še naprej in da seveda, če je možno, v najkrajšem možnem času obiščejo zdravnika in seveda o teh meritvah, o vseh teh izsledkih potem tudi povejo. In predvsem smo jih opozorili, ne, da je treba te meritve ponavljati, da je treba zelo zmanjšati na minimum dejavnike tveganja in seveda, če se stvari same po sebi ne umirijo, absolutno obisk pri zdravniku in potem seveda, da se upelje in uvede tudi terapija s tem, da seveda preprečimo potem razne zaplete, ki temu lahko sledijo. Zdravstveni dom Ravne, zdravstveno vzgojni center, pravzaprav v sodelovanju z Nacionalnim inštitutom za javno zdravje Republike Slovenije in pa seveda v sodelovanju z občino Prevalje sodeluje na jesenskih srečanjih z programom SWIT. Gre seveda za to, da skušamo krajanom Prevalj pa tudi širši koroški javnosti, seveda, ki pride takole naključno na ta srečanja, predstaviti ta program z namenom, da bi se morebitne, tako imenovane predrakave spremembe na debelem črevesu in danki odkrile pravočasno pri populaciji, ki najbolj zboleva, to je tam nekje okoli 50. leta in po novem, kjer se program izvaja tudi do 74. leta starosti. Strokovnjaki z področja medicine, ki z nami sodelujejo, lahko zelo nazorno predstavijo pravzaprav vse ukrepe, ki pomagajo preprečevati to, sicer tudi na Koroškem, dosti razširjeno bolezen, hkrati skozi ta model črevesa, ki ga imamo danes tukaj razstavljenega, bi rekla strokovno, popeljajo širšo javnost in jim tudi iz prve roke razložijo, za kakšno bolezen gre, kaj se pravzaprav lahko zgodi in pa kako pomembno je, če to bolezen odkrijemo v zgodnji fazi. Vemo, da je ozdravljiva uspešna, če je v taki fazi torej pravočasno zaznamo. Mogoče v programu SWIT-a še to, podatki Nacionalnega inštituta za javno zdravje kažejo, da je pri odzivnosti, s katero še ne moremo biti povsem zadovoljni, se zelo trudimo ta program približati še večji množici, torej, da pri taki odzivnosti, ki je nekje čez 60%, odkrijemo v pol leta, vse letos podatki kaže na to, okrog 175 skritih krvavitev. Torej, to so tiste krvavitve, ki jih s testom v programu SWIT lahko dokazujemo in na podlagi katerega potem te spremembe tudi odkrivamo. To so krvavitve, ki jih človek sam pri sebi ne zazna, ker pač bolezen vemo hinavsko kot poteka, ne kaže nekih zgodnih znakov. In to je tisto, kar želimo skupaj v tej akciji torej ljudem približati in jih spodbuditi, da se na ta program odzovejo in seveda prispevajo k temu, da ohranijo življenje v čim bolj pozna leta. Dobar dan. Gospa, kaj se vam pa zgodilo? Spodrsna vmija in sem padla. Grozno roko. Roka boli.
bomo mi vas malo oskrbili. Moje ime je Jožica, vam lahko pomagam. Ja. Prihajam pa od Rdečega križa ravno na Koroškem. Kje pa vas boli točno? Tule na tem. Ja. Darja, bi ti prišla malo roko tu primla, jaz bom pa naredila pregled. Ja, mi? Kako ste pa padli? Vas kudrcno, omen sem glih štogrna. Ja, jaz bi malo pregledala, da vidimo, da ni še kakve druge poškodbe, ki ona vam bo pa roko držala, da ne bo prevelikih bolečin. Ja. Vas tukaj boli? Ne. Vrat kaj boli? Ne. Tole? Ne. Tukaj boli? Ne. Hrbtenica boli? Ne. Nič ne boli. Tule vas kaj boli? Tudi ne. Tudi ne. Noge? Nič ni. To lahko pomigate? Lahko. Še drugo nogo malo odgledamo. To kaj boli? Neč? To lahko pomigate. A v redu, udobno sedite, vam kaj podložimo? Ja, prosim, če, če vam podložimo. Ja. Svoj nahrbnik tam zelo tiste tam. Še bomo dali, da bo malo bolj udobno. A vas kaj zebe? Ja, me. Zebe vas, vam malo pokrijem. Ja, prosim. Ja, zdaj bomo pa še mi roko oskrbeli, pa bo pa že malo še. Malo pokrijemo. Pokrijemo. A je udobno vam? Ja, v redu. Nekar to poštimali. A lahko koga obvestimo? Ja. Ker boste itak mogli iti v... v zdravstveni dom, da vam pregledajo roko. Bomo pa še to. Lahko mi dali malo. Vineš? Še malo. Tak. Dobre, da? Zdaj malo manj boli. Ja. Tak to tak, lahko date v stran. Ja. Krijema. Zdaj vam bomo še pa tole ruto dali, da bo to bolj fiksno. Tole bodo. Tak, ja. Tole bomo privezali. Da bo roka mirovala, da ne bo preveč obrnuto. Tak. A bi vi lahko ostali? Ja, lahko ostali. Pa vas bomo pospremljati, Jano. Tu se bomo dosedli. Smo župnijska karita sprivale. Tu smo danes zato, ker pač želimo pomagati našim krajanom, predvsem našim krajanom, ki so v stiski. Pomagamo vsem, ne glede na narodnost, ne glede na to, kdo so, vsem pomagamo, predvsem pa družinam z otroki. Želimo si, da bi v našem kraju bilo čim manj ljudi, ki nas bi poklicali, pa rekli, da so lačni, oziroma, ja, rekli, da so lačni, da bi bilo čim manj tega. Želimo si pač predvsem čim več kosmičev, sladkari za otroke, predvsem hrano za otroke, da bi lahko pomagali.